Hei la! Danas am prestala moj nov Ergo Vision Gaming stol. Pokazala vam bom neke utrinko iz streama, na katerem sva ga že tehnikom sestavljala, par informacij o stolu in pa tudi eno kodo za popust, tako da če vas zanima, kar pogledajte video. Kaj je mega, če zakaj ne hoteli tega kupiti, come on. Ja, res. Torej, klasično priložena so navodila in pa tudi slikice za dosti lažjo sestavo. To je tako mega, če to je najbolj mega od vseh, veste, kako je to udobno? Glede teh pojstrčkov moram priznati, da jih ponavadi na stolih dam dol, ampak na demo sem kar obdržala, ker so dejansko nenormalno udobni. Gremo si mi zdaj pogledati par podatkov o stolu, kje ga lahko kupite in tako dalje. Torej, greste na Ergo Vision spletno stran, tukaj imate gaming, pa imate potem ta prelep Throne Gaming Chair, ki ga lahko dobite v treh barvah, v krem bež barvi, ki imam jaz, kako je lepa, mislim, prosim. Ga imate tudi v črni z rumenim potiskom in pa tudi v sivi barvi. Tukaj imate vse podatke, tukaj imate slike iz vseh strani, če vas zanima. Jaz osebno sem si vzela to barvo zato, ker dejansko nikoli, ampak res nikoli še na trgu nisem videla stola z takšno barvo. Edinstven se mi zdi prelep je. In pa to stol ni usnjen, stol je z blaga, kar je pa največji plus, se meni zdi, sovražim poleti biti na usnjenem stolu, ker se gor lepim. To bo pač lifesaver letos, tako da res priporočam, da si kupite stol, ki je iz blaga, prosim, kaj še čakate, ne vem. V glavnem, od 160 do 190 cm, nosilnost je 150 kg, cena je 399 evrov. Če bo kdo stol kupoval z kodo LEJA40, dobi 40 evrov popusta. Na koncu pa sva seveda z njenimi novimi stoli igrala Fortnite. Koliko jih je? Sem mi šel do nekoga, ne.